Dance bom vazu, ne? Oja. In to s temle mojim najboljšim prijateljem bom danes vozil. Veliko reganja, ampak to je vse iz ljubezni, volan. Sam sovražen, te upam, da crkneš. A ja, klimo imam pržgano, sem se kar odločil. Gremo, če že imam klimo, dejmo jo uporabiti. Jolo, denar ni nikoli uvira. Prosim, pritisnite like pa naročite sem, da se lahko prvoščam. Klimo! Hvala. Autobello Piccolino Showcase, a? Težavno, zelo težko. Zelo, ampak zato sem jaz tukaj. Jaz in moj volan proti svetu. November 2018, jo, to so bili časi. Ja, ja. Se ta miza tok se sem je včer pobrisil. Kaj se, a je to čistilo? Kaj? A ja, to je na čas, čak, ježuš. Kas? Kas? Gas? Da, gas dela, restart. Ja, ja, tako, tako, imamo to, imamo gas, zdaj to je mi imamo to. Fičko, se to je fičo, a ne, a to pa, joj, kaj bi se jaz zdaj spoznal na avti. Jaz sem včas vedel velik stvari v avtih, ne, kaj se je zgodilo z mano. Jolo! Pismo, skor. Ne, ne, to mi bo ratel. A kdo kaj je noter z mano? Ne, jaz, noben ga ni noter, to je dober. To je vse računalniško voden avto, noben človek se ni ranil ob snemanju tega videa. Jo, pa kako hiter moram jaz biti? Jaz sem šel z mojo maksimalno hitrostjo, pa ni bilo da... Ja, kako... Bruka! Ja, džabe! Jajcu od avta, da, nitro, kaj je nitro, nijem nitro, tez bi nitro. Tak 35 checkpointov, veš, če ste prvega, ne, ne, ta prvi mi rata, ta drug mi ne rata. Okej, to je hitrosto, ta bo dobro, ta bo do... Pismo! Ina, pa razumam, no... A se da blow off od avta natunerat? Ja, ratal je! Ma, kva? Sej, ej, to še sam ne mogu dobro tako odvoza, to mi je avtomatsko tako vrgal. Okej. Kaj? A ja, kle noč, tako malo me izmedel. Nisem navajen, da gre cesta not. Jezus. Kje sem? Mati Marija, kje sem? Ne, sej, kle, itak... Sej, čas je pomembna stvar, ampak ni tok, ker ne grem prodom benmo. Meni je važen, da preživim to. Okej, mi naredimo življenje malo manj stresno. A veš, kaj grejo, ali ljudje se grejo dirkat, ne, jaz nočem, jaz grem uživat po svoje. Veš, dirkanje je že preveč stresa, to, ojojoj, kaj če se zaletim, kaj če kakšen ga ubijem. Če pa tako, sam malo hitrej vožda za zabavo, tako pametno, veš, to je življenje. Ja, jaz vas bom velik naučil in tako dobiš 9 pik na vozniški. Jaz vsakič, kam ta video snemu, to igrico snemu, bom govoril, koliko imam pik na vozniški. Na vozniški si to je, ja, wow, ne. Stanek. Okej, vse v redu, vse v redu. Nič ne vidim. Kva sem jaz glih kar klikno? Čas teče, nič ne reče. Briga me. O moj bog, kle ali je dejansko rekorde podirajo. Zdaj boš videl, eden je to tako v eni minuti naredil celo mapo. Ha? A kle levo? Ar to zdaj pa zgodi, ker nimaš ABS-a in sam drsi? To sem gledal pri Formuli 1, ker se zaklenjajo gume. Ja, zaštekajo, ja, ja. In pa sam drsi, ne. Pa tudi bremze ne delajo več, ali. Če hočeš biti malo bolj pameten, ni mi rada. Kjer dober zvok ima dejansko. Mater, močan avto, to je pa pogon nazaj. Jo, burn avto, naravno, s kam... Prosim, ka... Za koga? Koga mi delaš kamera? Dan? Kvaj pa to? V redu je. Stvari so na vodi, na cesti. Okej, okej. Ne, ne, varno... Že tako grem počas, ali že tako grem počas... Pa kva je to, no? Ole, kaj je temperatura avta, avto je vroč, kdo v smislu? Kva? Kva sem si... Neee! Sem jaz upognil, ali lahko jaz kaj to odstranem? Avto mi desno zavija, to je pa... Okej, to je pa tako ne... Super, obožujem življenje. Avto ne gre lijevo. E, dober. V desetih... Jebem ti! Ja, ful dober, a ne? Tako, ful se je, kar. A se da repair? Popravilo, a imam... Ja, kugaj ta skok, kleš da ta... Jaz imam dost. Avto... Ja, valda, na začetek bom jaz kurac reseteril. Ja, dej. Neki drugega bomo šli. Jaz samo bo podosmam. Pa je kakšen dober scenarij tukaj.
klikaj pametan ga. West Coast Race Week, 5 zvezdic, zveni dobro. Zadovoljstva hitrosti, ja to bom igral, West Coast Race Gang. Tupac, West Side Connection Nation. To tako zgleda kot en dealer, ki ima tako ful preveč znarja, pa ne ve, da lahko bolj avto kup, ne pa sam en tak ta star avto, pa ga uprem. Ampak dobro vse izgleda, tako da. Voda napita se daj, nagrade, denar, prosim. Ne zgubit nadzora. A ja, jaz sem znan po tem. O! O ja, to je prav na ulic. Lojga, no lepoca. Kvaga piska naša turbinca. Ej, a zakaj so? Oni so hitrejši od mene. Mami, rabam nitro. Kje sem? O, ful so upočasnili, jaz moram tudi, o ne. Hopla, to pa kar traja. V redu, je dobra šasija, varnostna kletka. Zdaj vem, zakaj so tudi oni upočasnili, ne, je kar, ja. A ni tako, da če si obrobu stene, da imaš tako ful več hitrosti, ali ni? Ojo, ne, sam ne se dotaknem stene, to se ne splača. Piskoj! Jaz prav upam, da klima ne piha direkt v mikrofon noter. O! Kar peče malo, ja. A, konc? Ja. Razmišljal sem o tem, če klima piha not v mikrofon in sem ugotovil, da ne. Okej, zdaj lahko sproščeno vozam, fokusiri se na dirko. Jezus, jaz nijem tazga spoilere, ki bom pred mano, to ni fair. A že zdaj bre... Ne v steno! Okej, zdaj že malo bremzam, ne vem, raj. Ja, zdaj bremzam. 150, dobra brzina, dobro. Ujel, lepo. Lahko bi šel hitreje, ampak dobro. Varnost pred smrt, pismo, kva tok brem... Dobro, da bremze. Jaz bi raj sam zanimivo, zako oni vejo, kva... Jeho! O, mama! No! Brims, gas, v redu je, vse je v redu, nadse. Induction? Ne, nekaj se je zlomil, to ni dober. Avto mi levo zavi... Shit. Ha? Ojoj. Ne, desno. Jo, ne, joj, to ni fair. To ne gre, to ne bo šlo. O ne, mama. A, letim, Superman sem postal, super. Ne, se z dobrim volanom bi šlo, sem ta volan... ...na gre, ne? Wow, skor sem... A sem jaz, kaj pa to počel? Seveda danes igram z mojim dobrim volanom. Ta scenarij je preveč zahteven za mene. Za moj volan, ne za mene, jaz sem dober. Igra avtov, dob vedel, koga se klet, bomo videli, to bo zanimiv, to izgleda kot gemblanje, okej. Okay. Pa sem jaz na vlaku, kva so te terence, no? Zavenja. Ena, mi moramo na enko, wow, to pa je arena. Volan, drž se, hudič. Forest, tako je, gost, gremo. A? Wow, ful dober, ej. Sam greš? Ne? Kva? A ja? Ja. Kaj mi nijem ben tega povedal, a ne, da mora se ustaviti gor? Sam mislim, mora sam čez eno območje, ne? Wow, jaz ga skrtam. Skr, kaj je to? A je? Okej, cool. Ni nobenih navodil za uporabo te mape, tako da... Ugibam, ojoj. Koč dol, to je kao una igrca golfet, sam da je z avti in da sti avto. Da sti žokce, okej. Počasen avto, kira bo naša dobra? Tale, ta desna bo naša. Ja, lepo v smer, malo bo levo in hoplak. I? Ja? Okej, ta bo kar trajala, ampak dober. A? Če se... Wow. Ej, un del je na zelenem, en del imam na zelenem. O, dubu, a sem to bronz dubu? Nov rekord, a, ja. Jaz bi šel še enkrat, a ne moram res, sam nasled, okej. Curling, a ja to ono na ledu, a ne? Ojoj. Tak ne moraš bremza ta pa ročne, moh. Ja, in kako hiter naj grem?
To gre samo dejno hiter. To je samo, to laže. To la, kaj se kle dogaja? Okej, okay. Ne. Pa model je sploh gasan, jaz sem malo da ugasa, model je kar vrrr. Me kje se to ki dogaja? Je, a to ni bilo dost. A, še enkrat, nov rekord, hvala. Vsakič sem zadovoljen, kaj je nov rekord, tudi če sem slab. Super. Časovno, o, ja, a to se lahko kar noc zaflikam, pa se nam uničil. Ja, valdo, kar biljard za avtom. Gremo v krogle. A ja. Ha, okej. Nisem vedel, da fizika na avtih tudi dela. Mogel bi bolj nežno po moje, ampak dober. Se ta gre noter. Le eno sem pa celo zadel. Vidiš, da sem dober. In avto, dej reseteri, stari, moj avto ne zavija. Kaj je bilo to zdaj? Zakva to? Nisem, ne, reset, nisem dal naprej, ampak očitno ne smemo reseterati, pardon. Kaj pa zdaj delam? Nisem gledal. Hudič! Okej, okay. Vem, dela, preskočil sem, aj že dost pik. Jo, v zeleno moram zadeti, pa res. Au, kaj ta de... ne, joj! Ja. Preveč odločitev in pol... Oh. Am jaz bi zbišel še enkrat. Čim hitreje bot in čim dal. Okej, okay. Ja, skakalance v bistvu, skakalance. Okej, gremo. Mi smo sedaj v planici in skočili bomo. Okej, to ful čuden zgleda vse skrbom, dobro. Čaka, so kle uvere slučajno. Wow. Ja, kup, ne, pa če avto na delo! Ja, zdaj pa govorim, ne. Ja, sranje, a ne, če sem mislil, da skok, punim gas, pa sem nazaj. Aj, lo, grem še enkrat, jaz bi šel še enkrat. Grem še enkrat, ker nisem brinci. Okej, vratale. Nisem bil zadovoljen svojim uspehom, sedaj bo bolje. Sedaj vem, kaj delam. In kam naj skočem? A kar na ta sredno, kva pa ta sredno naredi, gremo na ta sredno. Oni grejo po moje previsok in po ne greš tuk delač. Zdaj bom šel pa predelač. Po moje. Ne? Mogoče? To? Bliži. Rekord. Knač. Vedno boljši, to je moj moto. Ja, pa so nove medalje. To. Trofeja. Očitno se moram una v peko tam zadeti, tako da malo bo levo. Le, jaz sploh gasa ne dajem, avto gre samo, okej, tako da to je namen, da se očitno... To ni curling, pol! Tamle noter, ja, jaz se moram tamle lepo razpoloviti po moje, glih neki... Ja, ustav me, ustav... Yes! Saj v zelenem sem noter, nisem čez padel, v redu je. Pa enega nasprotnika sem dal stran, enega bliži, enega še bolj stran, v redu je, perfektno. Vidiš, kaj si enkrat natreniran, si dober. Pa ekipa, a ja, to so moji, ups. Wow, idemo, ne vem kaj to pomeni, ampak najboljše je bilo. Klej po moje nežnost, klej sploh ne rabim to, mislim, samo v steno se ne smem zabiti po moje, edin če grem v stranjo. Kaj je bilo to? Jaz sem hotel ročno, ne pa, dobre, vse cool. Sam to tako ful ni tako zanimiv, dej, ne. Ja, zdaj ga pa, ne, levo, zdaj ga pa hopla. Tako tipa odskakljajke. V redu, to gre noter, kaj ne, sploh ne rabim gledat, sam pike bo šle gor. Pa so šle res, ta bo dobro. Dobar, ta ni tok zanimiva, kaj je to? Žoge v lukno, kaj pa je to v lukno problem zadet? Lej, hop, bum, dvakrat, kaj nač. Niso šle not, niso, dober. Še malo rabijo pomoči očitno. Klej preveč dela, men zdaj manjci, kaj je to? To je preveč resna stvar. Dobar je, imamo piko in zdaj je konc. Bam. Ja, ker na fili se, ja, ker dej mi tole medaljo. Ne v paniki hitro zavijat, vse bo v redu. Čez vse. Zaupiva se. Perfektno. Jupi. Berim kar levo. Levo, počas levo. Boja. In nov rekord. Šobo!
jala. Hopla je bilo in še eden hopla. Aj to finiš? Fini, ne, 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 ne se zdaj uničat. Ne se zdaj, pa kugata je. Kuga je bilo to? Ne, ta auto je, je kriv bil, ne jaz. Pff, to pa nijem ben preživel tega. Ker naenkrat sem unga lowrider je unga naredil čez hudo. Ker, jaz bom kar malo bremzil, sorry. To je zdaj v leru, okej? Okay? V leru je. Kje imamo te? O, Jezus, to je hiter. O, boh, je že paranoja. Gas, lukno vidim, se mi zdi. A je to lukna? Ja, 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 ja. Uskor 300, dobro je. In sedaj letimo proti smrti. Kako lepo. 500? 400? 500? 500? Knač 500. V redu je, v redu. Zlata sredina je srečen. Tok, da nisi slab, pa tok, da se ne matraš preveč. To je naš moto. Result failure. Kaš... Kva? Kašem failure? Kdo je failure? Kašem failure? Kašem failure? Ja, nač, na to bo pa to za današnjo epizodo. Upam, da vam bi video všeč. Prosim, pritisnite like na rožice. Se lep dan še naprej. Nikvuga.com za najboljše majice, puloverje in dušo. In srečo.